Lepo pozdravljeni. Danes bomo spoznali prav posebno pesem Franceta Prešerna z naslovom Gazela. Prešeren je napisal 7 pesmi s takim naslovom in jih oštevilčil od 1 do 7. To je cikel 7 gazel, ki jih je napisal leta 1832. Izdal pa jih je 13. julija 1833 kot posebno prilogo Ilirskemu listu. Šele naslednje leto pa tudi v Kranjski Čebelici. Gazele so izpoved brezpogojne ljubezni Juliji Primic. V njih se je Prešeren dokončno razvil v romantičnega ljubezenskega lirika, ki svojo ljubezen poklanja enemu samemu dekletu. Visoka romantična ljubezenska tema se v vseh 7 gazelah navzven kaže kot ljubezenski nagovor ljubljenemu dekletu in brezmejno ljubezensko hrepenenje, negotovost in tudi slutnja bližnjega razočaranja. Danes bomo spoznali eno izmed Prešernovih gazel, 6. gazelo v ciklu, torej gazelo 6. Najprej pa si poglejmo, kaj sploh pomeni izraz gazela. Verjetno poznate puščavsko žival s tem imenom. Poglejmo pa, kako je Boris A. Novak razložil, odkot izvira pesniška oblika gazela. Takole je zapisal o njej. Nekoč bil je lep večer in puščavo je osvetljevala nestvarna svečava mesečine, sta se v zavetju palme pred svetlimi pogledi lune in mrkimi pogledi staršev skrili 2 mladi senci. Mladenič je hotel osvojiti ljubezen prelepega dekleta. Bil je tako zaljubljen vanjo, da ni našel besed, s katerimi bi primerjal njeno lepoto. Na kar se je spomnil gazele, ki jo je Davi videl v puščavi in ji zašepetal. Lepa si, kakor gazela. Deklica je od zadrege zardela. In čeprav je nejevoljno našobila ustnice, je mladi beduin začutil, da je njegovo dvorje ne všeč. Ljubezen je dala njegovi domišljiji krila, da si je izmišljal nove in nove, če dalje drznejše prispodobe za njeno lepoto. Lepa si, kakor polna luna. Življenje brez tebe je ena sama puščava. Pogled tvojih črnih in čarnih oči pa me odžeja kot voda v oazi. In je pletel in pletel naprej, dokler se niso njune ustnice prepletle v poljub. Tako se je rodila pesem z imenom Gazela. Beseda gazela, gazal, v arabščini pomeni pogovor fantov in deklet, se pravi dvorjenje ali ljubimkanje, oziroma pletivo. Tako je torej slovenski pesnik Boris A. Novak razložil, odkot izvira izraz gazela. Gazela naj bi torej pomenila pogovor, ljubezenski pogovor med fanti in dekleti, oziroma pletivo. Pa poglejmo Prešernovo gazelo 6. Gazelo 6 najdete v berilu na strani 150. France Prešeren, gazele 6. Al bokal pognalo seme, kdor ga seje, sam ne ve. Kdor sadi drevo, ali bo dezredlo veje, sam ne ve. Se pod stropom neba trudi let in dan nomad, ali pa konec leta bode kaj prireje, sam ne ve. In kupec po sveti hodi, ali pa kaj dobička bo, za blago, kadar gotove denarje šteje, sam ne ve. In vojšak, ki ga trobenta vabi med kanonov grom, kaj plačilo bo vročine, ran in žeje, sam ne ve. Lej, tak pevec teh gazelic, ali jih bereš ti ali ne, ali pri njih srce ledeno se ogreje, sam ne ve. In ali veš, da ti ga vnemaš, ti mu pevski ogen daš, ali se smel bo razodeti, saj pozneje, sam ne ve. Prešernova pesem Gazela 6
je vsebinsko razdeljena na dva dela. V prvem delu pesnik predstavi sejavca, sadjarja, nomada, trgovca in vojaka, ki dvomijo, če bo njihovo delo obrodilo sadove. V drugem delu pa govori o lastnem dvomu. Sprašuje se, ali bodo njegove pesmi ogrele srce ljubljenega dekleta, ki mu daje navdih za pesnenje. V prvem in v drugem verzu torej predstavi poklica sejavca in sadjarja, ki ne vesta, ali bo seme pri sejavcu oziroma drevo, ki ga posadi sadjar, obrodilo, ali bo torej seme uskalilo, ali bo drevo pognalo veje. Njuna usoda je torej negotova. Nato predstavi nomada, ki se preživlja tako, da potuje iz kraja v kraj in redi živino, in tudi on ne ve, ali bo živino vzredil oziroma bo imel kaj prireje na koncu leta ali ne. Prav tako je s trgovcem. Starinski izraz za trgovca je kupec, ki hodi po svetu in ne ve, ali bo na koncu imel dobiček ali ne. Torej tudi njegova usoda je negotova. Nato imamo še vojaka, ki ga trobenta vabi med kanonov grom, kot pravi Prešeren. Torej trobenta ga vabi, zvok trobente ga vabi na boj in tudi on ve, ali bo v bitki preživel, ali bo njegovo trpljenje, vročina, rane, žeja, ali bo njegovo trpljenje poplačano ali ne. V teh verzih torej lirski subjekt, ki je v tem primeru pesnik, predstavi usodo različnih poklicev. V drugem delu pa to usodo primerja svojo lastno usodo. Prav tako, kot sadjar, sejalec, nomad, trgovec in vojak ne vedo, kako bo z njihovim življenjem oziroma z njihovim delom, kakšna bo njihova usoda, ki je zelo negotova, tako tudi pesnik ne ve, ali bodo njegova ljubezenske prošnje uslišane, ali bo njegovo hrepenenje po ljubljenem dekletu obrodilo sadove ali ne. Ne ve, ali njegova draga bere njegovo poezijo, saj pravi, tak pevec teh gazelic, ali jih bereš ti ali ne. Ali pri njih srce ledeno se ogreje, sam ne ve. Torej ne ve, ali pesmi v njegovi dragi zbujajo podobna čustva, kot jih goji on, in ne ve, ali bo sploh kdaj smel razodeti svojo ljubezen do nje. V prvem delu torej lirski subjekt primerja usodo različnih poklicev in nato v drugem delu to usodo primerja z usodo pesnika. Vsem pa je skupno to, da je njihova usoda negotova. Tako kot je negotova usoda različnih poklicev, je negotova pesnikova ljubezenska usoda oziroma ljubezensko hrepenenje. Pesem je torej po zvrsti lirska oziroma izpovedna. V njej lirski subjekt, ki je v tej pesmi pesnik sam, izpoveduje svoja ljubezenska čustva. Zato pravimo, da je taka pesem tudi osebno izpovedna, kajti govori o svojih osebnih ljubezenskih čustvih, ki jih je Prešeren gojil do Julije Primic. Tema je zato seveda ljubezenska, kar je ponavadi značilno za gazelo. Kaj pa je glavni motiv v pesmi? Gre za ljubezensko hrepenenje, torej glavni motiv bi lahko poimenovali kot motiv ljubezenskega hrepenenja oziroma hrepenenja po neki daljni, neuslišani ljubezni. Imamo pa še druge motive, seveda imamo motive različnih poklicev, sejavca, sadjarja, nomada, trgovca in vojaka, ter motiv pesnika in pa motiv negotovosti oziroma motiv negotove, nepredvidljive usode. Poglejmo si še zunanjo zgradbo pesmi. Pesem ni razdeljena na kitice, torej je nekitična, vsebuje pa 12 verzov.
Dolžina verzov je poljubna oziroma različna, verzi niso enako dolgi, imajo različno število zlogov. Prav tako tudi ritem v pesmi ni predpisan. Če bi za vsak verz narisali metrično schemo, bi ugotovili, da ta ne sledi nekemu vzorcu. Torej, ritem v pesmi ni predpisan. Velik pomen v pesmi pa ima rima. Pa poglejmo, kakšna je. Prvi in drugi vers se rimata. Ali bo kal pognalo seme, kdor ga seje, sam ne ve. Kdor sadi drevo, ali bo dezredno veje, sam ne ve. Torej, prvi in drugi vers se rimata. Refren oziroma pripev, kot bomo kasneje spoznali, sam ne ve, ta besedna zveza se pojavi še v četrtem verzu, nato pa v šestem, osmem, desetem in dvanestem verzu, torej v vsakem sodem verzu. Lihi verzi pa se ne rimajo. Takšna je torej rima v pesmi. Poglejmo pa še rdečo obarvane besede, seje, veje, prireje, šteje, žeje, ogreje in pozneje. Opazimo, da se tudi te besede med seboj rimajo. Vendar besede niso prisotne na koncu verzov, pač pa v notranjosti pesmi. Taki rimi, pri kateri se besede rimajo znotraj verzov, pa rečemo notranja rima. Torej v gazeli sta prisotni dve vrsti rime. Zunanja rima, ta, ki je prisotna na koncu verzov, in notranja rima, ta, ki je prisotna znotraj verzov. Ta se prav tako pojavlja v prvem in drugem, nato pa vsakem sodem verzu, podobno kot je pri zunanji rimi. Poleg tega pa se v prvem, drugem in nato vsakem sodem verzu pojavlja še besedna zveza sam ne ve. Ponavljanje te vrste pa imenujemo refren oziroma pripev. Če se spomnimo na začetek razlage, ko smo omenili, da gazela v arabščini pomeni gazal oziroma pletivo, lahko pogledamo, kako pesnik plete oziroma povezuje med seboj različne verze, kot bi tkal oziroma z nitjo povezoval različne besede v pesmi. Besede so povezane z zunanjo rimo, refrenom in tudi z notranjo rimo. Na takšen način pesnik ustvari povezanost v pesmi, torej v prvem, drugem in na to vsakem sodem verzu, kot bi tkal arabsko preprogo. Tako kot se v arabski preprogi pojavljajo vzorci, ki se ves čas ponavljajo in so urejeni, tako se tudi v pesmi ponavljajo. Ponavljajo se besedne zveze, torej imamo refren, zunanja rima in pojavlja se tudi notranja rima. Vse te prvine so med seboj povezane z navidezno nitjo, ki rečemo gazal oziroma gazela. Zdaj pa ponovimo, kar smo se naučili o pesniški obliki gazela. Preširen svojih pesmi ni poimenoval drugače, poimenoval jih je po pesniški obliki, naslovil pa kar številčno od 1 do 7. Za naslov pa je izbral kar ime pesniške oblike. Gazela je pesniška oblika, ki izhaja iz orientalske književnosti. Povedali smo že, da arabsko gazal pomeni pletivo. Ugotovili smo, da taka pesniška oblika ni deljena na kitice, dolžina verzov pa je lahko poljubna. Ponavadi ima gazela od 6 do 30 verzov. Pesem je lirska, torej spovedna in vsebuje ljubezensko tematiko. Rima je prisotna v prvem, drugem ter na to vsakem sodem verzu. Pogosto vsebuje tudi notranjo rimo. Ponavljanje v prvem, drugem in nato vsakem sodem verzu na koncu verzov pa se imenuje tudi refren oziroma pripev. Ritem v pesmi pa ni predpisan. Tako, spoznali smo še eno izmed pesniških oblik, ki jih je France Preširen prinesel v slovensko književnost. Spoznali smo gazelo 6, in kaj je značilno za pesniško obliko gazela.